Trikrat dvojni ve pika za rolaj si slovensko musko. Trikrat dvojni ve pika za rolaj pika si. Nina Zuna je končno tvoja tretja plošča, med vrsticami si jo naslovila, pa se mi zdi ta naslov tako malce pomenljiv, se mi zdi, da si ga lahko vsak po svoje interpretira, pa me zanima, na kakšen način si ga ti interpretiraš. Res je, ravno zato je naslov med vrsticami, želela bi si, da bi vsak, ki bi poslušal to ploščo, našel nekaj, kar je zanj posebnega, kar mogoče še ni prej slišal mogoče ali v mojem vokalu, ali v mojih skladbah, oziroma v našem igranju in tako naprej. Sama si predvsem med vrsticami predstavljam celotno ploščo na nek način, sama sebe kot glasbenico, kot vokalistko, ki se je vseh teh letih razvijala, ki je odraščala. Ne. Se mi zdi, da se skozi leta spreminjaš, odraščaš kot glasbenik, kot skozi vojalec, kot vokalist. In sigurno sama opažam te razlike v poslušanju, bilo je tudi drugačen način samega snemanja, tudi vokale smo kar nekaj časa snemali, no. Mogoče malo dlje, ravno zaradi tega, ker smo točno želeli, točno smo vedeli, kaj si želimo. Želela sem da tudi sama vse od sebe in res narediti eno dobro ploščo, dobro posneti vokale in zdaj, ko jo poslušam na koncu, sem zelo zadovoljna. Je pa med vrsticami naslov, a ne, tudi ene izmed skladb, ki je uvrščena na to ploščo in menda je tudi tvoje delo in skoraj nisem mogla verjeti, ko sem nekje prebrala, da si se ti sploh prvič sedaj soočila s tem, a ne, z ustvarjanjem nekako svojih lastnih skladb. Ja, prvič, to so bili neki poskusi v studiju, še ko smo začeli snemati to ploščo oziroma ustvarjati. Jaz sem res ful vesela, no, da se je to končno zgodilo, jaz mislim, da je res bil že čas in glede na to, koliko sem vesela, ko poslušam to skladbo in vesela sem, ker sem res dala nekaj sebe v to, ne samo kot pevski del, ne, ampak da sem tudi v bistvu soavtorica te skladbe in potem tudi še nekaj skladb sem naredila tudi besedilo za skladbe. Ne. In to je res nekaj toliko posebnega, da si želim to prihodnje res samo še graditi na tem in se v bistvu razvijati kot glasbenica in avtorica in dati še več sebe v to. A potem mogoče nekega dne pričakovati tudi eno tvojo povsem avtorsko ploščo nekje tako v bližnji, daljni prihodnosti? Upam. To je moja velika želja, absolutno. Mislim, da je to želja vsakega glasbenika. In to je tudi, mislim, da je zelo pomembna stvar, no, za dolgoročno pot, ki jo imaš, ne, da se res predstavljaš kot avtor besedil, mogoče za začetek, ne, ali pa potem tudi seveda glasbe, da napiš svojo avtorsko ploščo. To ploščo med vrsticami ste snemali na enem takem precej nenavadnem zanimivem kraju, ena zanimiva zgodba, ne, za vsem tem. Ja, res je, mi smo to ploščo posneli v kulturnem domu v Slivnici. Ta kulturni dom je tudi prostor, kjer smo imeli z bendom večkrat vaje za naše koncerte. Noter je ena dobra energija, mi se vedno fajn tam počutimo, potem je bil tudi prišel predlog, ne, da bi kar novo ploščo posneli tam v Slivnici. Najprej smo bili malo začudeni vsi skupaj, ne, potem smo rekli, dejmo, ne, in smo, in bilo je fajn, mi smo se dobro počutili tam, mislim, da je bil prostor v teh petih dneh, ko se je snemalo inštrumente na bit z eno ustvarjalno glasbeno energijo, ne, in to se absolutno pozna na novi plošči, no. Jaz to čutim, mi smo vsi skupaj zelo zadovoljni in seveda je pa najbolj pomembno, da bo všeč vsem vam, vsem poslušalcem. Si pa bila povsem vpeta tokrat v dogajanje pri nastajanju plošča, ne? Si kar bedela nad celim projektom. Ja, nekako se je vse skupaj začelo spomladi, počasi so nastajali novi demo posnetki, počasi so se nastajala besedila. Bili smo veliko v studiju, delali smo veliko na linijah, na kaj bi še, kako bi naredili sploh zgradbo kakšnega komada, kakšne spremembe, ne, karkoli. Res se je veliko odvijalo, no. Mogoče je bilo razlika v tem, da ni bilo tako kot pri prejšnjih ploščah, recimo, ko prideš, posnameš in je to, ne. Tukaj sem bila res prisotna od samega začetka, no, in tako je tudi prav. In mislim, da si potem tudi še bolj ponosen, ko držiš ta končni izdelek v roki, ne.
in nekako se ti odvijajo vse te situacije, ki se so dogajale v preteklih mesecih. Tako da. Rekla si, da z vsako ploščo glasbenik raste, pa ti se spreminjaš tako kot človek, kot tudi kot glasbenica. Kako se recimo to konkretno pozna v tvoji glasbi? Kako se ta tretja plošča razlikuje od prvih dveh, če se striktno samo na glasbo na skladbe omejiš? Sigurno bi v prvi vrsti izpostavljen interpretacijo, ne? Potem tudi na nek način moj vokal, ki se razvija z leti, ne? In to je vedno, mislim, predvsem je logično, ne? Da se razvijaš, da si vsakič boljši, ne? In da vsakič narediš najboljše, kar lahko v tistem momentu. Se pravi, tudi mogoče že zdaj bi kakšno stvar spremenila, ki sem jo naredila na plošči med vrsticami, ampak pomembno mi je zavedanje, da sem takrat dala vse od sebe. Ne? In da smo vsi, v bistvu, ki smo ustvarjali to ploščo, dali vse od sebe. To mi je najbolj pomembno. No, kako. Ob nastajanju te plošče so ti stali ob strani nekateri tvoji prejšnji sodelavci, pa tudi nekateri novi. Kdo je sedaj ta tvoja ekipa? Ta plošča je zelo bendovska. Ekipa, ki je sodelovala pri tej plošči, je bila zelo minimalistična. Zelo malo nas je bilo. Plak benda, ki so odigrali vso ploščo naenkrat, se pravi, kot sem že prej povedala v studiju, oziroma v kulturnem domu v Slivnici, ne. Seveda sem bila to še jaz, ne. In pa seveda vsi avtori prisotni, avtori glasbe in avtori besedil. Ne? Med drugo in tretjo ploščo ni minilo prav veliko časa, ne. Si bila precej pridna in ustvarjalna in delovna. Nisi potrebovala tistega počitka, da druga plošča se usede ljudem, pa da jo potem ti na nek način pozabiš, pa greš naprej. Se je to kar hitro zgodilo. Jaz mislim, da je plošča Slečeno srce doživela en lep sprejem. Tudi tisti singli, ki so potem prišli na radijske postaje, so bili zelo lepo sprejeti. Plošča se je tudi zelo dobro prodala, nekako po naših načrtih. Ne, seveda so te cifre manjše, ampak mi smo bili s tem zelo zadovoljni. Veliko smo koncertirali in te skladbe predstavljali tudi na koncertih. Glede na to, da smo z bendom res zelo povezani in veliko delamo skupaj, tudi veliko skladb je bendovskih na novem albumu. Se pravi, sem se odločila, no, da gremo v novo ploščo, najdemo komade, prave skladbe, nekaj jih je že seveda bilo do takrat. V bistvu to energijo, ki jo imamo na koncertih, prenesemo na album in nastoji album Med vrsticami. Je pa na njem, oziroma si letos izdala tudi priredbo svojega prvega, a lahko rečeva, velikega hita Neona, ne? Z naslovom Neona 2011. Na kakšen način si ga preuredila? Kaj novega ponuja, prinaša nam poslušalcem? Ja, Neona 2011 je mogoče malo bolj umirjeno vse skupaj, ne? Predvsem sem se tudi sama petja oziroma interpretacije te skladbe lotila na drugačen način kot pred 6 leti. Meni je nova verzija zelo pri srcu. Ja, mogoče nova verzija ni toliko kitarska, kot je tudi prva. Kot sem že prej povedala, bolj umerjena. Meni je fajn, meni je zelo, zelo všeč. Je pa seveda vedno lepo slišati eno skladbo, ki na nek način ima tak pomen zame in tudi tiste, ki me poznajo in me poslušajo radi v neki novi preobleki. To je vedno lepo. Upam, da bom lahko čez nekaj let naredila en album vseh teh svojih skladb, ki so bile na radijskih postajah in ki jih imajo ljudje radi. Upam, da mi nekoč res to uspe posneti tak album. Nekaj časa nazaj si izjavila, da ti največ pomenijo nastopi v živo. A še vedno drži to? Seveda drži. Mislim, da imamo to vsi nekako najrajš. Ne? Lepo je snemati, lepo je ustvarjati nove skladbe. V studiju je ena posebna čarovnija, jaz pravim vedno. Najlepše je pa seveda to predstavljati na koncertih in biti svojo publiko in predstavljati vse skladbe, ne? Od prvega albuma do tretjega zdaj. Vedno, ko so nove skladbe, ko je nov album, se razširi repertoar, se nekaj poživi, nekaj naredi drugačne. Za tega se tudi veselimo vedno snemati nove in nove skladbe. Ne. Tako da seveda, nastopanje v živo je zame ena največjih sprostitev. No. To vedno, ko me čakam in če slučajno pride kakšen teden, ko ni koncertu, ne, sem kar malo slabe volje, moram priznati in že res, ko me čakam, da pridem na odr. Ljudje mi všeč ta tvoja sproščenost, prizemljenost, dostopnost, pa se mi zdi, da to ni ravno ena taka navadna stvar za umetnike. Se mi zdi, da naj bi bili vsaj vedno povzdignjeni tam nekje stran od nas, na odru, ne? Ti si pa taka sproščena, dostopna. Jaz sem vedno sproščena na nek način, probam biti
pozitivna, nasmejana, če se le da. Ne, ne vem, taka sem. Nekako sem v bistvu na odru, zato ker sem rada tam in vesela sem, če nekdo pride na moj koncert in posluša in da smo skupaj. To mi je lepo, meni se zdi, da na odru je taka izredno lepa povezanost med nami. Ne. Nikoli se sama nisem ne počutila za nekaj več, karkoli, že to obstaja, ne, kar pravijo. Tako da tudi težko karkoli rečem, no, jaz samo pač sem taka, kot sem in upaš vedno, da te ljudje spremejo takega, kot si, in da imajo radi. Ne, to. Kaj ti po vseh teh uspehih, po teh letih na naši sceni sploh še predstavlja izziv? Še ogromno stvari. izzivov, načrtov, želja je še ogromno, res. Ciljev, vedno si moraš zastavljati cilje, ne, da potem jim slediš pridno, ne, in strajno. Predvsem je ogromno že to, da se zavedaš, da lahko vedno rasteš, ne, se pravi, da moraš delati na sebi, da se moraš razvijati kot glasbenik. Jaz si tudi sama želim prihodnje res posvetiti tudi kakšnemu inštrumentu, še bolj podrobno in tudi to vključiti na svojih koncertih, ker zaenkrat to počnem samo sama doma in je res neverjeten občutek, ko lahko nekaj zagraš, recimo po klavirju, ne, ali pa kakšen drug inštrument in to dati na odre lepo, ne, in to si želim v prihodnje sigurno. Tako da ja, načrtov, želja je sigurno še ogromno, posneti še veliko novih skladb, novih plošč, imeti še naprej koncerte, seveda želim si v prihodnje seveda tudi graditi na kakšnih bolj samostojnih koncertih, začetek mogoče v kakšnih kulturnih domovih, začnemo igrati z bendom in potem se razvijati seveda še naprej. Kaj pa, če bi te vprašala, s katerim, recimo, ne vem, znanim slovenskim glasbenim imenom bi rada sodelovala, pa še nisi sedaj, ko je Jan Plestenjak padla trnjava? Ja, z Janom je bilo res lepo sodelovati. Lepo je vedno z njim skupaj zapet na odru. Velikokrat sva že skupaj nastopala in meni osebno je, da to je ena res lepa izkušnja. Seveda pa mi je vedno lepo zapet z vsemi mojimi glasbenimi kolegi. Z Alenko Gorec sva recimo tudi že skupaj nastopala na enem koncertu v Križankah. Zapela sem že v duetu tudi z Zlatkom, sva imela single njegove plošči, ki je tudi v bistvu bil zelo dobro sprejet. Neverjetno, koliko ljudi pozna ta komad, ne, in tudi ima kar veliko ogledov na YouTubu, ne. To je zdaj najbolj popularno na nek način. Ja, tako da potem tudi z Goranom Breščanskim sva zapela na moji prejšnji plošči Slečeno srce v skladbi Matematika. Z Galom Džurinom, Eldo Viler v skladbi Narišinov dan. Tako da je bilo kar nekaj takih, ne. Seveda pa so želje še vedno prihodnje zapeti v kakšnem duetu. Mogoče zaenkrat malo dueti na stranskem tiru, ampak ko pride ena taka prava energija, ne, z veseljem, zakaj ne. Zdaj sem se spomnila, da sva v bistvu pred časom zapela tudi že z Omarjem in mogoče bi bila velikokrat midva sva se že pogovarjala, ne, za kakšen duet in... Ste pa oba, ne, nekaj časa preživela v Londonu, ti prav nedolgo časa nazaj, kaj si odnesla v tistih parih nekaj dni? Jaz sem šla bolj za malo časa, ne. Omar je šel za malo dlje. Upam, da pride nazaj, ne, da bo lahko zapela, ne, da ne bo kar ušel zdaj za zmeri. ja, jaz sem obiskovala tam pevsko šolo, pevsko tehniko, ki jo obiskujem tudi tukaj v Sloveniji. Poleg tega pa seveda je bil to en super dopust, kjer sem si nabrala veliko nove energije. Imela sem se res krasno, no. Sigurno nekaj odneseš, predvsem je pa tudi pozitivno z tega vidika, da ti da to mesto toliko ene, ne vem, meni se je v glavu dogajalo nešteto stvari, ne. Klikeri so ponorel, jaz zmeri pravim, že ta prvi, drugi dan, ko sem bila tam, sem bila čisto navdušena, no, in ne vem, upam, da spet kmalu ponovim to. Bližnji načrti za prihodnost verjetno nosijo v sebi predvsem promocijo albuma, domnevam? Ja, zdaj sledi promocija albuma na vseh radijskih postajah, tudi televizijskih, še seveda promocija videospota Pozdrav z ljubeznijo, ki smo ga tudi posneli, pa seveda promocija na koncertih, ne. Poleg vseh mojih skladb odprej predstavljamo tudi nove skladbe z nove plošče, predstavljali smo jih tudi že nekaj koncertov pred tem, preden je plošča išla. Tako da
to so te načrti, potem pa do novega leta, seveda, potem pa v januarju, mislim, da bo čas za en krajši ali pa mogoče malo daljši dopust, ki si ga že mogoče zaslužim, glede na to, da poleti ga ni bilo kaj preveč velik, smo ustvarjali novo ploščo. In potem leto 2012 mislim, da bo zelo pestro, kot sem že prej povedala, načrtov veliko, želja ogromno, ne? In mislim, da bo eno lepo, lepo ustvarjalno leto 2012. Enako ti želimo tudi Minina, hvala lepa za pogovor. Hvala vam in lep pozdrav vsem vašim gledalcem. www.zarolaj.si slovensko muziko www.zarolaj.si